Tako, kot lahko sami vidite, jaz nisem med sama, tukaj v našem studiu z mano že Andrej, član ansambla Pogum. Lep pozdrav, Andrej. Lep pozdrav tebi in seveda vsem poslušalkom, oziroma gledalcem in gledalkam. No, mi da sva se z Andrejem že na začetku zmenila, da se bo kar tikala, ne, ravno sva ugotovila, da sva imela letos isto obletnico, ne, oziroma letnico. Prestopno leto je bilo za naju. Ja, nekako tako. Oba eno okroglo številko so praznovala. Ne? Tako je. Je Andrej prišel predstaviti skladbo z naslovom, oziroma njihov najnovejši video spot, pesem z naslovom Rum za pogum. Jaz sem pričakovala, kakšen rum, da boste prinesel, oziroma da boš prinesel, da bomo malce ponazorili. Ja, problem ruma je pa nastal že na kraju snemanja. Ne? Aha, ga je že tam zmanjkalo. Ja, problem, ja. Dejansko smo snemali v negostilni, ampak smo dve flaše dobili, na pol prazne, tudi povem že zdaj, ne. Pa smo pa kar tam pustili. Je bolj varno. Kje ste snemali? V gostišču, ob reki Krki, v Novem mestu, na Loki se reče, prav tam, kjer smo dejansko snemali. Čeprav je bilo čisto drugače zamišljeno vse skupaj, kako bo to potekalo, bilo je zamišljeno nekako ob šanku, pa družba deklet, vse posod okoli in skratka, kakorkoli zgodba govori, da bi se malo spogledovali med sabo. Ne? Ampak potlej pa zunaj nismo mogli snemati zaradi vremenskega stanja. Smo pa predstavili vse skupaj v notranji prostor in vse poenostavili, tako da spot rata čist nekako drugačen, kot smo si mi zamislili, z manjšo ekipo in tudi nekaj novega za nas, no, in za moje, za vas gledalke in gledalci. To je zdaj čist frišno, ne? Torej, pred kratkim ste snemali. Kdo naredil scenarij? Renata vaša. Naša Renata. Tako je. Kaj ti, ansambl Pogum se je odločil, da bomo zadnji projekt in vse, kar delamo sedaj zadnji čas, delamo preko TV Golica in založbo producent. Kar bom rekel, je res en tak korak za nas, da smo šli bolj v te vode, kajti TV Golica danes vemo, da je v vsakem domu, doma preko digitalnih sistemov in kabelskih. In smo rekli, nekaj moramo narediti, pa mehno se pokazati, da sploh ljudje vidijo, da še dejansko ansambl Pogum deluje. In zadnje par let tudi nismo izdali nobenih projektov, to pa je nam dalo nekaj več vetra, da smo mehno bolj zalaufali, posneli že zadostno število skladb, ki bodo tudi na novem CD-ju in tudi pogoj, da bomo izdali, oziroma posneli še nekaj novih videospotov. No, Andrej, v tem CD-ju bo Ina še nekaj rekla, kasneje, zdaj si pa pejmo premierno ogledati, no, ta vaš videospot, mislim, da že vsi nestrpno čakamo, da vidimo, ne, koliko ruma je dejansko šlo. Ker kamera je tvoja, Andrej, in napovedi video spot. Sedaj boste gledalke in gledalci prvič videli, no jaz ga že drugič, prvič videli naš nov video spot zadnji z naslovom Rum za pogum. Zagal je bil fantič, upal si ni prav nič, na skriva je pode. Ni čakal, ni se sprenevedal. Jo za ženo je vzel, zagon si je našo plev, šrangole postavljati je smel. Rum za pogum, rum za pogum, pa bo drugače vse. Če si boječ ali močeč, rum dela čudeže. Rum za pogum, super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Le s pogumnimi koraka. Nič ni spremenil čas,
sam je prijatelj naš. S drugim vedno mu ušla je vsaka, pa smo se srečali in mu povedali, kaj izmežena revivnaka. Zdaj pa ta glavni je, sploh ne ustavi se, za njim obračajo se vse. Rum za pogum, pa bo drugače vse. Če si boječ ali močeč, rum dela čudeže. Rum za pogum, super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Super izum, da osvojiš dekle. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Rum za pogum! Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Če pa preveč korajžno ga piješ, hitro kaznuje te. Tako, ansambl Pogum in pa Rum za pogum. Andrej, se dejansko držite tega načela Rum za pogum? Ne, mi nismo taki. Ne? Ne, tudi jaz sem bolj sramežljive sorte. Ampak to je prav zgodba taka v video spotu, čeprav tukaj ne gre za to, da bi sponzorirali pijačo, ampak dejansko, da en tak sramežljiv fant, naprimer kot jaz, ne, rab nekaj spodbude. Ne? Ja. Zdaj, ni mu zdaj dobil pijači, ampak mu fanti pomagajo okoli njega. Pa ga spodbujajo, ne? Bolj v tem smislu, da potem lahko kakšno punco osvoji. No, ravno to sem namerala, oziroma sem vprašala, ne? Če z rumom dejansko si kdaj pomagate, ne? Ste že kdaj, oziroma si že kdaj ti preizkusil to, če te je bilo nečesa strah, pa si rekel, ja, nič, en ga spil, pa bo šlo verjetno vse skupaj lažje. Ali lažje s besedami nekako prebrodiš kakšno krizo? No, mogoče še v tistih začetkih, da bi bilo tako tazgo, danes nisem rabil neč. Neč nove take spodbude, ampak odlično. Premagaš, če imaš dobrega sogovornika, poleg sebe, poleg kar gre. No, fajn. Smo pa videli, ne, prej pol prazne flaše, ne, sem jaz fajn gledala, pa ni bila pol prazna. Je bila kar na čez polovico. Ja, bilo je pol enkrat, nekaj vmes. Pol vmes, ko se je že spilo, ne? Odlično. Andrej, povej mi, pripravljate tudi novo ploščo, ne? Na katere bo verjetno tudi ta skladba? Tako je. Na tej plošči bodo vse te skladbe, tudi te videospoti, ki smo jih posneli pri vas, bodo tudi na tej zgoščenki. Uh-huh. Skratka, kot sem že prej omenil, zadnje tri leta smo kar snemali nove viže. Snemali smo večino skladb, smo posneli v studiu Metul, v Novem mestu. Uh-huh. Eno od izmed viž smo posneli pa tudi pri Petru Finku, ki je bil menda tudi včeraj vaš gost. Tako da, plan je, da bo v začetku decembra, da bo že izid nove zgoščenke. Zdaj se samo še oblikuje, kako in kaj bo izgledalo, da nas malo polepšajo. In se tudi jaz se veselim in tudi verjamem, da se gledalke in gledalci veselijo našega novega projekta. Ja, zagotovo. Jaz se ga že zelo veselim in pa seveda se veselim tudi tebe ponovno v studiju, ko boš predstavil ta CD, v redu? Hvala lepa. Tako, dragi gledalci, pa dragi davka, danes naprej lahko pesem z naslovom Rum za pogum si zaželite tudi v naši oddaji, torej iz domače skrinje. Andrej pa bo še čisto za konec povedal, kje se vas bo kaj dalo videti, zdaj prihaja veseli december, verjetno bo ogromno enih špilov. Predvsem kakšni koncerti bodo zdaj, so zdaj bolj taki aktualni, nekih kakšnih velikih nastopov sedaj glih ni. Za nas najbolj vede poletje, tista največja sezona, poletne veselice in take stvari, poroke, zelo veliko igramo, sedaj pa še kakšne Abrahami, 60-letnice, vse take zadeve, tudi 30-letnice, ne, špilemo, ne, ja. Da veš. Zdaj si mogu pojati, koliko so stara. A ja, se privičujem. Skratka, tako bom rekel, no, malo spremljate našo spletno stran, tam bomo zdaj mehno osvežili naše bodoče nastope, pa Facebook, tudi tam gor smo, skratka na vseh takih aktualnih, popularnih medijih. Kaj pa Silvestrovo?
Imate frej in boste igrali? Za enkrat dogovarjamo se, bomo pa še videli, kako pa kaj se bo kaj iz tega iznašlo. Super. Andrej, hvala lepa za obisk v studiju. Jaz vam želim še obilo uspehov z vašim ansamblom. Čisto za konec, pa še na vaša skladba. Ja, hvala lepa za vse te besede in želje. Skratka, zadnja skladba, ki bomo sedaj slišali po koncu tega najenega pogovora, bo pa Nocoj boš spet sama. In pa ansambl Pogum.